lastnost naše generacije, da uporabljamo nove tehnologije kot inštrumente, kot orodje, ki nam pomagajo pri iskanju znanja. Ampak mislim, da je prav tako pomembna, če ne še pomembnejša, dolžnost naše generacije v tem, da otroke, mladostnike, bi otroke zelo zgodnem nežnem obdobju mi študente in študentke naučimo, kako pomembno je vedeti, da stvari, ki so v življenju pomembne, ni mogoče dobiti na klik. Da so stvari, ki so pomembne, vedno tudi povezane z eno globino, s časom, s trudom, ki jih vanje vložimo. Tako da tukaj, ne, to, kar mi še poznamo, ne, to, kar še znamo, je tisto, kar moramo po moje prenesti novim generacijam. In tukaj ste vi, se mi zdi, prvi pomemben temeljni kamen. Ne samo, da so nove tehnologije popularne, so vse prisotne, brez njih ne moremo več živeti, so, kot je rekel Marcel Mos, totalno družbeno dejstvo. In digitalna družba je tu, to je dejstvo. Kakšna bo pa njena pot naprej, je pa naša odločitev. In po mojem mnenju so scenariji vsaj trije. Prvi je digitalni totalitarizem, to je nek model, ki ga recimo zdaj vzpostavljajo na Kitajskem in v nekaterih drugih državah, kjer bodo ljudi s pomočjo tehnologij lahko nadzorovali, jim dodeljevali kredite, glede na to, koliko so v narekovajih pridni in na ta način usmerjali družbo in tok njene zavesti. Drugi model, pogojno rečeno ameriški model, je digitalni oziroma nadzorni kapitalizem. To pomeni, da bodo podatki neka dobrina, s katero bomo trgovali in tega se moramo vse bolj zavedati, tega, da so naši podatki veliko vredni. To, da so vredni ogromno, dokazuje že to, da tisti najbogatejši na svetu živijo prav zaradi naših podatkov in zdaj ni več nafta ali zlato tista glavna dobrina, ampak postajajo podatki. In tretji model, ki ga pogojno lahko imenujemo model Evropske unije, pa je digitalna demokracija. S tem je povezana tudi splošna uredba o varovanju podatkov, ki jo bolj poznamo pod tisto zoprno kratico GDPR, ki pa ni nujno tako zoprna. Jaz mislim, da vseeno je nek začetek, je nek temelj nove družbe, v kateri bodo tudi državne in naddržavne institucije, kot je Evropska unija, varovale podatke posameznikov. Mediji vplivajo definitivno na različne načine. Definitivno je pa najbolj pomembno, da razumemo, da vplivajo tudi na pod pragom zaznave. Se pravi, na nivoju, ki ga starš, ko gleda televizijo, ko gleda nek medij, sploh ne razume, sploh ne opazi. Naprimer, ogromno število sugestij, ogromno število prizorov, ki niso primerni za otroke, naredi to, da otroci postanejo nemirni, da otroci ne razumejo, kaj se z njimi dogaja, da otroci ne vejo točno, zakaj in kdo je na njih sploh vplival. Starši pa seveda podobno tudi ne. Zato je mogoče najbolj pomembna stvar, da bi se čim več tehnik, s katerimi mediji vplivajo na naše otroke, na starše in v bistvu na celo družbo, učili na čim več različnih krajih, predvsem pa navduševali ljudi, da se začnejo sami ukvarjati z seboj in z tehnikami. Tako da pozivam to, da se čim več družimo in čim več izmenujemo ta strokovna, bomo rekli, znanja na različnih področjih. Mogoče, da starši kaj preberajo, je mogoče kaj na internetu dosegljivega, kjer bi lahko se več pozanimalo tem? Dobro pravilo tega, če bi odgovoril na to vprašanje, je, da kdor išče, ta najde. Najprej rabimo pa ljudi najdeti sploh, da iščejo, da izstopijo iz tega vlaka ritualov, vsakodnevnih ritualov, ko se priklapljajo na medije in nimajo nič od tega in se enkrat začnejo zavedati, da v bistvu resnično življenje pomeni zavedanje, rast, osebno rast in osebni razvoj. In ko se enkrat to zgodi, potem se tudi material najde. S tehnologijo
se pri otrocih prav nič ne mudi. Oni so digitalni domorodci, rojeni v ta svet. Z digitalno tehnologijo se nehote srečajo dejansko že pred rojstvom. Tudi vi ste se srečali z njo, ko ste v bistvu obrazek svojega otroka zagledali na ekranu na prenatalnem ultrazvočnem pregledu. Kasneje zelo velikokrat vidimo tudi slikice otrok, novorojenčkov, celo na spletu in seveda iz tega vidika, če mene vprašate, je tudi to prekmalu. Da bi pa prav otroka kot aktivnega člana te sodobne tehnologije, da ga z njo seznanimo, pa je pravzaprav čas za to šele kasneje v osnovni šoli. Predšolsko obdobje je namreč obdobje, ko mora otrok spoznavati svet analogno. Tudi naši možgani so zaenkrat še vedno analogni, tako da so zelo pomembni medosebni odnosi, navezovanje, ljubeč, tudi telesni stik, veliko telesne dejavnosti, to se pravi gibanje, raznolika telesna dejavnost v naravi, odkrivanje novih svetov, ustvarjanje z rokami, tako ustvarjanje v glini, z drobnimi kockami, žeblički, risanje. To so vse veščine, ki v resnici bodo pa kasneje otroku prišle pa zelo prav, ko se bo za digitalno tehnologijo srečeval tudi bolj namensko. Kot taki upravljajo z kar veliko količino osebnih podatkov, otrok, staršev in tudi vzgojiteljev. Ob tem je treba podariti njihove zaveze, kar se na kak način morajo pošteno, odgovorno, z določenimi pravnimi podlagami obdelovati te osebne podatke. In seveda vse to, kar se nam zdi recimo samoumevno, recimo na neki prireditvi na vrtcu ob koncu leta, ko otroci res srčkano nastopajo tam na tistem odru, ko se v prvo vrsto postavi gruča staršev, ki dvignejo svoje telefone in fotografirajo, snemajo te otroke. Seveda, kaj to pomeni, kako to vpliva na zasebnost otrok in ali je to dopustno, ali to ni dopustno in kakšne vse pravne posledice lahko prinaša recimo neka taka objava, nekega takega posnetka. Bodi si na nekem takem, se pravi, objava nekaj takega dogodka, nekega javnega dogodka, se pravi, iz nekega vrtca, kot tudi, recimo, objave nekih vsebin, ki se zgodijo v nekem popolnoma zasebnem okolju, ali pa recimo v igralnici. Se pravi, vse te zadeve bomo nekako razrezali, pogledali pravno, kdo sme, kdo ne sme, pa mislim, da bodo vzgojitelji oziroma današnji udeleženci pridobili kar nekaj teh pravnih znanj specifičnih, ki jih morajo pri tem poznati. Seveda vse pa skozi prizmo tega, ko se nam na prvi pogled zdi nekaj čisto samoumevnega, se pravi, da potegnem jaz telefon ven in fotografiram, slikam, posnamem, ampak to ni. Je treba malo globlje pogledati na te zadeve.